Je pa res največja težava zdaj ta, da vsi učenci nimajo računalniške opreme. Zato smo v tem tednu, torej že prejšnji teden, četrtek in petek in pa zdaj tale teden, pričeli pridobivati to opremo. Ponudilo se nam je eno podjetje iz Krškega, ki nam bo s tem tednom zagotovilo 7 računalnikov. Prejeli pa smo že tudi ponudbo ene družine naše, ki bo tudi nam dala računalnik in ga bomo lahko potem predali naprej otroku, ki ga v tem trenutku potrebuje. Tako da ta akcija je stekla. Stekla je tudi akcija glede internetne povezave s strani Zavoda Republike Slovenije za šolstvo in pa našim ministrstvom bomo enemu učencu omogočili tudi internetno povezavo. Mislim, da je to že en tak velik korak in pa način, kako lahko delno zmanjšamo razlike med učenci, ker že tako ali tako so